Izredno lep večerni pozdrav, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji slovenskega klubskega nogometa, dobrodošli v našo družbo. V domžalskem športnem parku ob Kamniški Bistrici je vse pripravljeno za začetek zadnje tekme 26. kroga prve lige Telekom Slovenije. Ibričić je streljal in obramba Jalna Arka. Arko vrača žogo v igro. Spredaj je Gašper Udovič, ki ni mogel dobiti skoka proti Klemenčiču, zato pa zdaj je Tijanić razdalje in obramba. Še enkrat Poplatnik, dvojna podaja s Pušnikom. Lepo Poplatnik zdaj proti Bukari. Bojić je razširil igro, Bukara pa do strela. Dober poskus v dresu Triglava pred to sezono. Domžalčani pa znova nevarni. Prek gola Nermin Hodžić. Pa se prestop ni izpolnil, ni realiziral. Še ena priložnost in vratnica. Tokrat pa je vratnica rešila. Uspelo mu je Ibričić v prostor za Melnjaka. Malce je zdaj izpadla. Obramba Triglava in Lovro Bizjak v 59. minuti. Zadeva za vodstvo Domžal. Zena proti nič. Širok. Stekel je v kazenski prostor, Vetrih in gol. 2:0 na začetku 73. minute, Amedej Vetrih. Širok podaja v sredino, tam je Vetrih padel in 11-metrovka. 11-metrovka. Jalen Arko se bo zdaj soočil z nekdanjim reprezentantom Bosne in Hercegovine. Ibričić proti žogi, zelo zanesljivo po sredini. In Domžale vodijo s 3:0. Ibrahim iz prostega strela proti vratom, na mreži je končala žoga. Nesporazum v domžalskih vrstah in konec je tekme. Domžale so s 3:0 premagale Triglav. Ja, ne samo dobra tekma, mislim, da je bila odlična, bo rekel, predvsem gledljiva iz obeh strani. Mislim, da smo v boji prikazali, bom rekel, eno zelo tako všečno igro. Je res, da nekako tehnica potem v drugem polčasu na našo stran. Mislim, da smo si pripravili kar veliko priložnosti. Smo, bom rekel, zelo veseli, nekako skozi celotno srečanje poskušamo držati, bom rekel, neki isti ritem. Sigurno bom rekel, spet veseli novih 3 točk, še bolj pa bom rekel, veseli spet ene dobre, gledljive predstave. Ja, igramo, bom rekel, v Stožicah, nekako proti bodočemu prvaku. Mislim, da v nekako v pravem trenutku, da nekako se pomirimo. Smo, bom rekel, v pravi formi, on je enako, tako da jaz mislim, da bo en evropski spektakl in sigurno, bom rekel, ena dobra promocija za Slovensko ligo. Ob tej priložnosti čestitke kolegi Simonu in Domžalam na nizu fantastičnem. Tokrat prvi polčas smo taktično zelo disciplinirano odigrali, kljub temu, da so imeli priložnosti, ampak fantje so pokazali istočnico za naprej. Drugi polčas je ob naših pol priložnosti Bukare, če lahko tako rečemo, ki je zletela visoko čez gol, kontra in zadetek, tako pa takrat je bilo samo vprašanje, so predstavili višjo predstavo, kako bo zgledalo. Domžale dobesedno meljajo, ampak to je lahko ena lepa šola za naše fante. Danes, ko so igrali mladi fantje, imeli smo se od kakšnega kaj naučiti.